Okej. Še enkrat dober dan, pozdravljam vas. Vsi ste na mute. Sami se sicer lahko daste iz muta ven, če bi bila kakšna nujna stvar, da me opozorite. Drugače bi pa prosila, da vsa vprašanja, ki jih imate, postavite v chat. Na koncu bo pa čas za vprašanja tudi v živo in vam bom odgovarjala. Tako, začeli bomo kar s prezentacijo v PowerPointu. Naslov je Kako do kvalitetne literature za zaključno nalogo. Zaključne naloge ekonomske fakultete morajo ustrezati določenim standardom. Zdaj vam bom probala povedati približno, kako pridete do tega. Pri tem moramo uporabiti literaturo, ki je primerna tako po vsebini, kot tudi po stopnji zahtevnosti. Torej, kje in kako najti to literaturo? Znamo nekaj načinov, kako in kje najti to literaturo v naši knjižnici, seveda. To se pravi, gradivo v knjižnici, knjige, revije, zaključna dela, ki jih poiščemo preko Cobisa in ki se nahajajo fizično v naši knjižnici. V tem primeru, zdaj v naslednjih nekaj tednih, to zaenkrat ne bo možno, imamo pa druge načine, kako lahko poiščete. Eden od njih so elektronske knjige, do katerih lahko dostopate od doma. Malo kasneje vam bom pokazala, kako lahko dostopate do njih. In elektronske zbirke, ki jih za vas kupuje knjižnica. Od doma lahko dostopate do podatkovnih zbirk na naslednje načine. En je preko naše knjižnice. Drug je preko mrežnika. Zdaj, kaj to pomeni preko mrežnika? V bistvu tudi preko naše knjižnice je preko mrežnika, vendar so to samo podatkovne zbirke, do katerih imamo dostop člani naše knjižnice oziroma naši študentje. In še tretji način, kako lahko dostopate, je preko Dikula. Dikul pa išče po vseh podatkovnih zbirkah hkrati. To se pravi, vse, do česar smo mi kot študentje in zaposleni in raziskovalci na ekonomski fakulteti imamo dostop. Kako se lahko prijavimo? Na spletni strani izberemo podatkovne zbirke. Izberemo zaželeno zbirko, v našem primeru IPSCO, in se prijavimo. Pri prijavi izberemo našo knjižnico, Ekonomska fakulteta CEK, in potem se prijavimo. Študent je ponavadi z vpisno številko na fakulteto, ki se začne z 19 in z geslom, ki ga dobite v knjižnici. Kako lahko iščemo? Iščemo lahko s ključnimi besedami. Ključne besede so poljubne glede na temo, po kateri iščemo. Uporabimo po izkušnjah do 3 ključne besede, vendar je tudi to odvisno od tega, kako zahtevno temo imate. Tudi če je tema zelo, zelo široka, če uporabite 3 ključne besede, se kar precej zmanjša količina člankov, knjig in zadetkov, ki jih dobimo. Vendar je resnično odvisno od tega, kaj je vaša tema iskanja. Če iščemo po frazah, uporabimo narekovaje. Lahko uporabimo tudi zvezdico. Zvezdico uporabimo za krajšanje, lahko jo uporabimo, če ne vemo, kako se konča, lahko jo uporabimo, če ne vemo točno, kako se začne, in včasih tudi vmes. Vendar to ni pri vseh podatkovnih zbirkah enako, zato svetujem, da če se
lotite neke podatkovne zbirke, da si vedno poiščete med help oziroma pomoč, kjer so osnovna navodila, če so kakšne stvari pač posebne in drugačne. Lahko pa seveda iščemo tudi po avtorju in naslovu oziroma po avtorju ali naslovu. Pri iskanju lahko uporabimo tudi boolove operatorje, to so logični operatorji, to so operatorji and, not ali or. And pomeni, da iščemo, da mora vsebovati obe, kot je recimo primer film in gledališče. Or je lahko eno ali drugo, to se pravi, da dobimo največ zadetkov, ali not, pa enega izločimo. Kako lahko omejimo rezultate? Ponavadi pri teh splošnih besedilnih zbirkah, kot je EBSCO ali ProQuest, imamo zelo veliko zadetkov in zato je dobro, da jih na nek način omejimo. Predvsem je zelo koristno, da jih omejimo predvsem pri EBSCO in ProQuestu na scholarly ali peer-reviewed journals. Kaj to pomeni? To pomeni, ker so to splošne zbirke, v katere pišejo lahko tudi novinarji oziroma tudi ne največji strokovnjaki, s tem, da zberemo strokovne članke, zberemo članke, ki so jih napisali strokovnjaki na določenem področju, ali doktorski študentje, profesori, raziskovalci in tako naprej. Zelo pomembno je, da zberemo tudi celotna besedila, lahko pa omejimo tudi časovno. V naslednjem sem nek primer iskanja, kombinirala sem management and cost accounting, lahko bi napisala tudi samo management cost accounting brez and, ker sem dala cost accounting v narekovaje, pomeni, da išče celotno frazo, če ne bi dala narekovajev, bi iskali management in cost in accounting. Torej, ko smo iskali, sem dobila okrog 15,000 zadetkov, ko sem omejila še za zadnjih 5 let, jih je bilo okoli 3,000. Lahko pa iščemo tudi po avtorju in naslovu. V tem primeru je najbolj priporočljiv Dikul, kjer izberemo napredni način iskanja, izberemo avtorja in naslov. V našem primeru sem izbrala Miha Škerlavaj, njegovo delo Marvel, ki ga je napisal v reviji, ki je bilo objavljeno v reviji Harvard Business Review, in dobili smo članek. Potem ga lahko samo še odpremo in je članek in ga lahko beremo na naših napravah. Lahko ravno tako uporabimo Dikul, če želimo iskati po revijah, po določenih publikacijah. Tudi v tem primeru izberemo katalog e-gradiv, to je tukaj zgoraj v Dikulu. Tukaj izberemo recimo Harvard Business Review, lahko izberemo vse vrste gradiva ali samo knjige ali revije in iščemo znotraj posamezne revije. Zdaj bi vam povedala še, kakšne zbirke imamo po področjih. Zdaj, kot splošne besedilne zbirke je ena od njih je EBSCO, to je zelo velik ponudnik, ki vsebuje več manjših podatkovnih zbirk, večinoma vse so besedilne. Potem je Econlit s polnimi besedili, with full text, je zelo posvečen ekonomiji. Potem je JSTOR. JSTOR je bolj arhivski, starejši članki in ima kar precej dolg embargo. Potem naslednja je ProQuest Business Premium Collection, ki ima pa poleg besedilnih tudi videoposnetke. Potem so zbirke z področja financ, GVIN, bonitete regije. GVIN in bonitete regije je isti ponudnik, to je Bisnode, ki ponuja vpogled v poslovanje in bonitete slovenskih podjetij. GVIN bonitete regije pa podpira pa predvsem iz držav bivše Jugoslavije, Hrvaška, Srbija, Bosna in Hercegovina. Potem imamo FININFO in FIPO, to sta tudi dve
finančni zbirki. Prihodnji teden bo imel kolega predstavitev zbirk iz področja financ, tako in enkrat smo že imeli. Potem pa so pa še posebne podatkovne zbirke Eikon, Fitch Connect, Bloomberg in Orbis, ki so za posebne skupine oziroma potrebujete potrdilo za uporabo, so pa v zdajšnjem času tudi dostopne od doma, v normalnih časih so pa dostopne samo z računalnikov na fakulteti, z izjemo Fitch Connect, ki je tudi od doma in tudi po posebnih pogojih. Vse to pa piše na naši spletni strani. Zbirke z področja trženja je Adforum, to je zbirka, ki ima polno oglasov iz časopisnih, veliko nagrajenih, več kot 200 000 jih je in več kot 20 000 agencij. Potem je Passport Global, naslednji Vark in Statista, ki je v bistvu statistična, vsebuje pa tudi precej trženja. Potem so zbirke založniške, Emerald. Emerald je precej podpira ekonomijo, management, poslovanje podjetij in potem še ostale, Sage, Science Direct ima več tehnike, pa je tudi ekonomija, Springerlink, Taylor Francis, Wiley. Poleg teh zbirk imamo pa še nekaj, ki jih pač ne morem dati pod posamezna področja, je zbirka OECD, vsi poznate to organizacijo, ki ima publikacije. Do veliko publikacij imamo dostop v PDF-u, nekatere so samo v bralni verziji, da se lahko bere na zaslonu. Potem je UNVTO, to je turistična organizacija mednarodna, ki imamo tudi publikacije, njihove statiste sem že prej omenila, je predvsem statistika. Potem so ProQuest Dissertations and Thesis, to so dizertacije veliko svetovnih univerz, nekatere v celoti, nekatere samo 12 strani, nekatere za kupiti, skratka vse možnosti. USWinfo je poslovni portal slovenski, potem so Psych Articles, to je psihologija, in še dve bazi za raziskovalce, Scopus in Web of Science, ki sta predvsem za, kot sem že rekla, za raziskovalce. V knjižnici imamo dostop tudi do elektronskih knjig, predvsem bi opozorila na dve zbirki, ena je ProQuest eBook Central in eBook Academic Collection, ta druga je od EBSka, prva je od ProQuesta, obe sta taki, da se jih lahko bere online ali se jih lahko naloži na računalnik in izposodi, tako da to bi bilo to. Zdaj, če nam bo internet dovolil, bomo poskusili iti še v živo bazo, kjer vam bom pokazala še nekaj stvari v živi bazi, na koncu imate še čas za nekaj vprašanj. Tako. Začeli bomo na spletni strani naše knjižnice, kjer izberemo DigiCeh, digitalna knjižnica. Lahko si najprej ogledamo knjige ali podatkovne zbirke. Recimo, če gremo podatkovne zbirke, da vidite, tako kot smo prej šli v EBSCO host, najprej se bomo morali prijaviti. Izberemo knjižnico Ekonomska fakulteta. Tako, in smo prijavljeni. Najprej lahko izberemo posamezne podatkovne zbirke.
Lahko pa vzamemo vse, če zberemo vse, pomeni, da bo počasnejše iskanje, ampak bomo zdaj zbrali vse, gremo naprej. In tukaj zdaj lahko iščemo poljubne stvari, tako kot smo prej. Tako da vam pokažem, recimo, če iščemo management in damo iskanje. Smo dobili 11 milijonov zadetkov, če se zdaj omejimo, tako kot je bilo prej, and cost accounting, kar damo v narekovaje. In bi morali dobiti 99 tisoč smo jih dobili, zdaj omejimo na celotno besedilo, na strokovne recenzirane revije. In zdaj jih imamo okoli 15 tisoč, lahko pa omejujemo tudi po revijah, ali je v kakšni reviji, recimo, lahko znotraj tega omejujemo še z ostalimi izrazi, lahko izberemo, v kateri publikaciji je, lahko izberemo različne založbe in tako naprej. Zdaj, tukaj so te podatkovne zbirke, ki sem jih prej kazala, in katere so uporabne za določena področja. Če gremo nazaj, vam lahko pokažem še, kje so elektronske knjige. Recimo ProQuest eBook Central. In recimo, če zdaj izberemo knjigo, recimo z področja managementa. Recimo, odpremo eno knjigo. In imamo možnosti, da knjigo beremo online, da si jo naložimo na računalnik ali da naložimo samo kakšno poglavje.